Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. V tokratni oddaji s farmacevtom za zdravje bomo govorili o nahodu, o prehladih, več o tem pa nam bo pojasnil Bojan Madjar, magister farmacije, specialist iz pomorskih lekarn. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, v tem času, ko je tudi vreme zelo spremenljivo, so prehladi, viroze nekaj povsem običajnega. Pogosti simptomi, ki pa jih spremljajo, pa so kihanje, izcedek iz nosu ali zamašen nos. To je res, ja, to so najpogostejši simptomi, znaki prehlada, ne? Čeprav jih je več, nekako kak dan do treh dni po stiku z virusi, po okužbi torej, ne? Z virusi prehlada, se začnejo določene težave kazati. Običajno ne nastopijo zelo hitro, tako naenkrat kot pri gripi, a ne? Ko naenkrat dobimo visoko vročino, vse nas boli, glavobol in kar obležimo. Ne? Pri prehladu se tako počasi stopnjujejo, pa tudi niso vsi naenkrat prisotni. Lahko nas recimo boli, skeli v žrelo, lahko pa brez tega tudi prehlad poteka. Običajno je pa pač tako, da se s tem začne, potem pa tako, kot ste omenili, nos. Ne? Izcedek iz nosu na začetku je bolj tak bister, zelo tekoč, potem pa se malce zgosti, spremeni barvo, tako zelenkast postane, lahko se nos tudi zamaši. To traja kakaj 2 do 4 dni. Obenem se lahko pojavi ali pa tudi ne, kašelj, ki je na začetku tako suh, pokašljujemo, potem pa že izkašljujemo tudi kako sluz recimo. Vročine običajno nimamo, razen majhni otroci lahko tudi imajo povišeno telesno temperaturo, odrasli bolj tako rahlo povišeno. Ne. Kakih bolečin v mišicah, glavobol, tu pa tam, ok, lahko se pojavi, ni pa tako zelo značilno. Ne. In prehlad traja, pravi tako 7 do 10 dni, potem pa načeloma tudi izveni. Vmes pa seveda nas ti simptomi mučijo, nam ne dajo miru, kvarijo našo kvaliteto življenja, zato veliko krat ljudje pridejo tudi v lekarno, spraševati, prositi, iskati pač pomoč, da bi lahko vse te simptome nekoliko ublažili. Na kakšen način jih torej lahko ublažimo? Le zgolj z obiskom lekarn, verjetno gre tudi kako drugače. Ja, lahko gre, ker če se pogovarjamo samo recimo o tem izcedku z nosu, ko je ta bister, pač moramo imeti pripravljene robce, ne, za brisanje nosu in je to, ne. Bolj neprijetno je takrat, ko je nos zamaže, ne, ko ne moremo dihati skozi nos. Takrat res bolj iščemo te možnosti. Možnosti je več, lahko vdihavamo vodno paro, lahko si kakšne inhalacije naredimo, a ne. Lahko si kupimo seveda v lekarni tudi zdravila, poznamo zdravila, ki se jih da dobiti v obliki tablet, v obliki kapeljc, pršil, marsikaj je, ne, tudi zdravilne rastline, ne, na zadnje, tudi narava v obliki teh pripravkov iz zdravilnih rastlin nam lahko zelo dobro pomaga. Če govoriva o teh zdravilnih rastlinah, o zdravilnih pripravkih, katera torej priporočate? Ja, najprej tle pomislimo, a ne, na kakšna eterična olja, eukaliptus, ivka, marsikaj tle je, tudi kamilice lahko, a ne, in pa druge, ki jih potem vdihavamo, lahko naredimo neka taka vodna, pač kopel, lahko si tudi kopel naredimo, se vležemo za kakaj pol ure, nekaj eteričnega olja nakapamo, kajti ta eterična olja malce odprejo naša dihala, tudi ta para navlaži dihala, ne samo zgornja, tudi pljuča, kar blagodejno deluje. Ne, doskrat je problem ta izsušen zrak po zimi, ne, v prostorih, ker takrat, če so naše sluznice izsušene, pozabimo pit, ne, veliko krat in je zrak je suh v okoli nas, potem virusi lažje tudi prodirajo. Tudi lažje, če imamo vlago, izkašljujemo, če se kaj nahaja v samih pljučih. Tudi ta eterično olje lahko deluje nekoliko protimikrobno, recimo, ne, da bi vplivale na sam potek prehlada v smislu, da bi ga skrajšale, teh dokazov pa sicer nimamo. Lahko si umislimo tudi kako mazilo, ki ima recimo vključena določena eterična olje, recimo mentol, si ga nanesemo pod nos, izhlapeva, gre v nosnice, gre v zgornje pač te dihalne votline in tudi na ta način lajša te težave. Ali pa, ko smo že pri zdravilnih rastlinah, dejansko imamo tudi zdravilo iz zdravilnih rastlin, tle je izvleček večjih zdravilnih rastlin, tle je not sporiš, potem so še druge, kot je črni ribez, a ne, jeglič in podobno. Nekaj zdravilnih rastlin je narejenih, to zdravilo je že nekaj
precej let dejansko v tujini, tudi pri nas že kar nekaj let na voljo, je v obliki tablet in kapljic. Ampak tokrat niso kapljice, da bi jih nakapali v nos, da bi nanesli na nosno sluznico, ampak jih popijemo. Ne? Deluje pri teh težavah, kot je nahod, to zdravilo, tudi pri malce bolj že obširnih, ko se tudi pride do vnetja sinusov. Če ni to kako bakterijsko vnetje, lahko to zelo lepo pomaga. Poleg teh zdravilnih rastlin in pripravkov iz njih, ki ste jih omenili, so v lekarnah na voljo tudi sintezna zdravila. Katera so to, če jih morda nekaj naštejete, omenite? Imamo tudi sintezna zdravila, ja. To so predvsem zdravila, ki vsebujejo eno skupino zdravilnih učinkovin, ki jih mi imenujemo strokovno simpatiko, mimetiki. To so dekongestivi, ki tako po domače povedano odprejo nos. A ne? Učinkuje zelo hitro, zelo močan, dober učinek imajo. Delujejo pa na ta način, da te drobne kapilare zaprejo, nekako jih skrčijo in na ta način tudi zmanjšajo izcedek iz nosu, odprejo nos in nam lajšajo. Tako težave, kadar nam teče iz nosu, pa nas to moti, se ne bi radi vsakih 5 minut brisali nosu, kot v primeru, ko imamo nos zamašen. Lahko so v obliki kapljic, pršil, ki jih nanesemo neposredno na nosno sluznico, lahko so pa tudi v obliki tablet, praškov, ki se jih pač mora zaužiti skozi usta, se pravi popijemo. Kaj pa morda kakšna opozorila glede teh omenjenih zdravil, morda komu odsvetujete ali so priporočljiva za vse? Ja, to se veliko krat zgodi, ne? Tudi ljudje dosti krat pridejo po ta zdravila tako ciljeno, po imenu povejo, ne? Potem pa sprašujemo, je to za njih, imajo kakšne bolezni, kakšna zdravila jemljajo, ne? In za včasih malce nejevoljni, kaj kompliciramo, ne? Ampak naša naloga je, da kompliciramo, ker na ta način ščitimo uporabnika. Namreč ta zdravila, predvsem takrat, ko so sistemske, ko gre za sistemske učinke, se pravi, da nekaj popijemo v obliki praška ali v obliki tablete, ne bo delovalo samo v samem nosu, nosni sluznici, ampak lahko deluje kjerkoli v telesu. Kar pomeni seveda, da lahko tam, glede na to, da nekako krči te žile, lahko tudi vpliva na žile. Ne? Najprej nam pade v namisel krvni tlak. Ne? Lahko povišajo krvni tlak, res, lahko ga zvišajo. Ne? Ravno zato odsvetujemo ljudem, ki imajo srčno-žilne bolezni, kot je povišen krvni tlak, srčno popuščanje, angina pectoris, to je koronarna srčna bolezen. Potem tudi bolnikom, ki imajo bolezen ščitnice, sladkorno bolezen, glavkom, se pravi povišen intraokularni tlak, očeta znotraj očesni tlak, odsvetujemo ga tudi bolnikom, moškim, ki imajo povečano prostato in pa seveda vsem mamicam, ki dojijo in pa še posebej nosečnicam, da naj bi prišlo tudi do zmanjšanega dotoka krvi samemu otroku, ker je lahko takrat tudi zelo tragična posledica te uporabe. Tudi ta zdravila deluje zelo hitro, zelo učinkovito. Zelo hitro se tudi razvije toleranca na njih. Tle je treba paziti, nekateri prehajajo to možgansko-žilno pregrado, imajo določene učinke, tako spodbujajo, malo dajo energijo, malce bolj živakni smo, boljše se počutimo, ne? Delujemo v možganih in moramo opaziti, da ne prihaja do zlorabe teh zdravil, prej se omenja toleranco, pa nekih 10-14 dneh se to že kar opazi in to bi vodilo enostavno v to, da bi ljudje imali vedno večje izdelke, vedno večje odmerke teh zdravil, zato je treba res pač uporabo umiti na tisto akutno stanje, ki običajno več kot 7 dni, tako ne traje 5-7 dni, ne. Kar se tiče lokalnih, so glede teh učinkov, ok, malo bolj varni, če jih jemljamo tako v skladu z navodili, se pravi, da umijemo te sistemske neželene učinke, ampak vseeno, tle je pa spet problem, ker zelo izsušijo nosno sluznico, povzročijo tudi en povratni učinek, namreč, ko brez teh zdravil več normalno ne moramo dihati, ko jih utegnemo, če jih predolgo uporabljamo, prihaja do izcedka iz nosu, do zamašenosti nosu, zato spet največ 5-7 dni, če jih kupite v lekarni, razen pod zdravniškim nadzorom, če zdravnik uvaja in spremlja, potem lahko dalj časa se uporablja drugačne. Kaj pa otroci? Tudi njih pogosto doleti nahod, pogosto jih doleti tudi prehlad. Kaj je za njih priporočljivo? Zdaj, če so to dojenčki ali pa otroci nekako do 2 let starosti, potem v glavnem pride v poštev kakšna fiziološka raztopina, s katero čistimo nos, odpiramo nos, vlažimo nos v obliki
ponavadi kapljico oziroma pršil, koliko so to malo večji otroci, lahko tudi že uporabljamo, da niso ravno dojenčki. Nad 2 letoma starosti lahko preomenjene te lokalne dekongestive že uporabljamo, seveda v manjšem odmerku, manjši jakosti, prirejeni njim. Drugače, če so pa sistemski, kot sem omenil v obliki tablet ali pa praškov, to pa na 12 let, po 12 let ne smemo dajati. Tle bi upozoril pri otrocih tudi to, v preteklosti nekaj primerov literatura opisuje. Določen otrok, zelo majhen otrok, lahko odreagira na ta mentol, ki se ga nanese tle pod nos in lahko povzroči skrčenje sapnic, kar se lahko tudi zelo tragično konča. Zato pri zelo majhnih otrocih tega ne uporabljamo. Če so že taka mazila, da lajšajo to dihanje, ki se ga nanesejo na prsni koš njegov ali pa pod nos, potem je treba posegati po izdelkih, ki ne vsebujejo mentola. Samo zdravljenje nahodov, prehladu je torej možno in v veliki večini primerov tudi uspešno. Kdaj pa je vseeno morda bolje obiskati zdravnika? Ja, samo zdravljenje običajno je posebno mesto. Ni prav nobene potrebe, da bi zaradi tega obremenjevali drugo zdravstveno osebje. Seveda, lahko se lotimo mi sami tega, koliko smo dovolj vešči. Če vidimo neke oglase, pa še nismo uporabljali tega zdravila, je boljš, da se prej prepričamo pri farmacevtu, pri farmacevtskem tehniku, če je to za nas primerno ali ni. Drugače pa tako, tale nahod, ki je eden od simptomov prehlada, se lahko včasih tudi zakomplicira. Pride do vnetja ne samo tega nosne votline, ampak dalje sinusov. Pride do sinusitisa, ta je večinoma lahko virusne narave in zato ga lahko dokaj uspešno tudi sami pozdravimo. Prej sem omenil določena zdravila, ki pridejo lahko tle v poštev, ki odprejo potem te sinuse in na ta način lajšajo, da pač se vse te izločki izločajo in da ne prihaja, če se vsebujemo, bakterijskega vnetja, da ne pride do kakega poslabšanja. Se pravi, zadeva, kot je prehlad in pa nahod, še posebej v prehladu, ne sme trajati več kot 5 do 7 dni, nahod kot tak. Če se kljub našemu samozdravljenju ne izboljšuje, celo poslabšuje, oziroma se ne odpravi, potem je bolje stopiti do zdravnika. Če imamo dodatne težave, take pordele oči, otečeni smo v predelu oči, v predelu nosu, veliko krat ta vnetje sinusov se potem kaže z enim takim specifičnim glavobolom, ki seva v predel obraza. Takrat pa bodimo res bolj pozorni in raje prej kot pa prepozno gremo do zdravnika, da samo stanje oceni in potem tudi pač primerno zdravi nadalje to dodatno okužbo. Gospod Maljar, hvala za vaš obisk v našem studiju in za vsa vaša pojasnila. Hvala. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost. Ostanite zdravi in nasvidenje do prihodnjič.